Hvala Jezus, tudi Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zopet smo v eni domači oddaji Pot poti, tokrat smo v nadškofiji Maribor. Na željo naših gledalcev oddaje Pot poti gostim duhovnika profesorja Janija Druževca. Pokoj živi, lepo pozdravljeni, vesel sem, da ste z nami. Hvala, enako. Morda bi vas na začetku prosil, če bi se gledalcem na kratko predstavili, kajti prav njihov željo ste danes naš gost. Torej, moje ime je Jani Druževec, sem iz doma iz Župnije Sveta Trojica v Slovenskih Goricah. Duhovnika sem bil posvečen pred zdaj že 7 leti. Prvo leto svoje duhovniške službe sem bil kaplan na Prevaljah, potem pa sem zdaj že 6 let profesor vere in kulture na gimnaziji Antona Martina Slomška v Mariboru. Kakšne pa vaše poslanstvo v nadžupniji hoče? Kaj vam pomeni tale pomoč tudi kot profesor na nadžupniji? V nadžupniji hoče sem duhovni pomočnik, kar pomeni, da sem tam navzoč ob nedeljah in praznikih, posebej za Božič in veliko noč je tam veliko dela. Župnija je prijetna in mi pomeni nekaj lepega zaradi tega, ker imam kljub vsemu, da sem sicer pri svojem delu med tednom na gimnaziji, v glavnem s tisto mlajšo populacijo, pa imam tukaj še malo drugačni stik z ljudmi, ki so iz malo širšega spektra
tako starosti, kot tudi poklica in vseh drugih okoliščin. Vse tiste gledalce, ki bi radi podrobne spoznali nadžupijo hoče, ki smo tudi godali pod poti z nadžupnikom Lojzetom Petričem, imeli si lahko gleda na hrščanskem portalu RKC. Kaj vam pa pomeni velika noč kot duhovniku? To prvo leto, ko sem bil kaplan na župniji, vem, da je bilo takrat precej bolj naporno, ker smo imeli tako glavno župnijo kot še eno soupravo zraven, kar je posledično pomenilo, da sem vse obrede velikega tridnevja opravljal po dvakrat. Tako da pravzaprav takrat za osebno obhajanje ni ostalo kaj veliko. Tokrat je pa precej lažje, kajti ne čutim takšnega pritiska, pa malce tudi že dobiš liturgične kilometrine, te stvari več ne obremenjujejo, ampak se jim lahko res prepustiš in jih v polnosti obhajaš. Velika noč je zame naš res največji praznik, pa ne samo zaradi tega, ker je to tako na papirju, ampak ker mi osebno ti prazniki že od otroštva pomenijo največ, ker sem jih kot otrok v domači župniji zelo globoko doživljal, takrat še kot ministrant. In mislim, da se je prav tam tudi že pri tej liturgiji nekako začel oblikovati moj kasnejši duhovniški poklic. Velika noč ni samo enkrat na leto. Prav je, da je velika noč, tudi vsaka nedelja naj bo mala velika noč. Tako. Ste tudi profesor na Škofijski gimnaziji Antona Martina Slomška. Kako se počutite tam, kako so vas prijeli vaši kolegi? No, ko sem od škofa takrat 5 leti dobil dekret za Škofijsko gimnazijo, nisem o njej praktično vedel ničesar. Razen tega, da gimnazija je, da je tam tudi en duhovnik, da je sicer neki predmet vera in kultura, ampak podrobne pa nisem tega nikoli poznal. Tako da sem bil kar vržen v ta izziv, ampak sem ga nekako sprejel odprtih rok in moram reči, da mi je delo zelo hitro postalo všeč. Med mladimi se tudi sam počutim mlad, pa tudi sodelavci so bili do mene zelo odprti, tako da se tam počutim res dobro. Morda bi bilo prav, da nam tudi predstavite vaš predmet, ki ga poučujete, predvsem pa oddajo namenjeno tistim mlajšim gledalcem, pa morda s to oddajo, če je dobri Bog da, še koga nagovorimo za Jezusa. Predmet vera in kultura je specifika 4 slovenskih katoliških gimnazij. Ne gre za verouk, kjer bi učence pripravljali na zakramente, ampak gre za verski pouk, ko spoznavamo, torej vero, religijo, tako krščansko, kot tudi druge. Torej se učimo o religijah, hkrati pa skušamo kakšne stvari iz vsega tega aplicirati vsak nase v svojem mladostniškem razvoju, kje sem pa jaz, kakšen je pa moj odnos do tega, moja duhovna rast. Predmet se zato v prvem letniku najbolj dotakne nekako teh povezav s psihologijo, z osebno rastjo, kdo sem jaz kot človek, kdo sem kot oseba. Potem v drugem letniku pobliže spoznavamo zgodovino odrešenja s Svetim pismom. V tretjem letniku gremo v malo bolj v globino vsebine same vere, tako krščanske, kot potem tudi drugih velikih svetovnih religij. V četrtem letniku pa spoznavamo skupnost cerkve in pa kakšen je pravzaprav pomen cerkve za družbo, ter spoznavamo odprta stališča cerkve do aktualnih družbenih vprašanj. Slišal sem, da se pri vaših urah iz učilnice sliši smeh, petje, sproščen pogovor. Ja, nekako tako je sam pouk že didaktično zastavljen, da je mišljeno čim bolj dinamično izvajanje te vsebine. To seveda tudi sama tematika omogoča, zato si večkrat popestrimo ure tudi s kakšno igro, s kakšnim petjem ali drugimi dinamikami. Nasploh pa dijaki pravijo, da je vera in kultura predmet, pri katerem lahko na drugačen način malce zaživijo, pri pouku se tudi malo sprostijo od mogoče tistih
predmetov, kjer, kot je recimo kakšna matematika, fizika ali kaj podobnega, tako da ima ta predmet vsekako zelo rade. Vam duhovni poklic pomaga pri delu v razredu z dijaki? Ja, zagotovo. Tako meni osebno, kot pa tudi dijaki name gledajo drugače. Mislim, da konec koncev jim govorim iz izkušnje in dela duhovnika in ne, ne laika. Tako pravzaprav lahko preko mene sami doživljajo vsebino tega, o čem govorimo. Kako dijaki, ki še niso spoznali Božje ljubezni, sprejemajo predmet, ki ga učujete, pravzaprav pa zadajo pot poti, stopamo tudi v domove tistih gledalcev, ki ne pridejo z različnih svojih namenov v cerkev, oziroma še niso spoznali Božje ljubezni in je prav, da tudi o tem nekaj povemo. Pravzaprav kot šola ne moremo imeti sprejemnega izpita, na katerem bi dijake spraševali njihove vernosti. Tako k nam prihajajo tako verni kot neverni, tisti z zakramenti in tisti brez, nekaj celo s kakšne druge veroizpovedi, ampak to sploh ni ovira, ker, kot sem prej rekel, ne gre za uvajanje vera, ampak gre za spoznavanje religije. Tu in tam ima včasih kdo kakšne težave s tem, ker te stvari malce zameša, ampak skupaj delamo na tem, da, da mu pomagamo spoznati naravo tega predmeta, ampak sam moram reči, da nimam nekih takih strašno negativnih izkušenj, tu pa tam seveda v mladostniški upornosti skušajo mladi veliko krat tudi provocirati, tudi če njihovo mnenje v resnici ni takšno, pa se potem skupaj o tem pogovorimo in skušamo stvari razrešiti. Zato so verjetno tudi dovoljna srečanja, ali so takšne dovoljna srečanja za dijake potrebna? Vsekakor. Duhovno srečanje pomeni, da gremo z vsakim razredom enkrat na leto, na en vikend, kjer na drugačen način kot v šolski učilnici spoznavamo našo snov, predvsem pa gre za srečanje, tako kot že samo ime pove, torej da se razred skupaj sreča, tako skupina in da tudi posamezniki potem pridajo lažje do izraza, predvsem lahko na teh vikendih lažje spoznam in se posvetim tudi tistim, ki jih čez leto, ki čez leto v učilnici ne igrajo prve violine, tako da njim je, so ti vikendi všeč, ker, so, ker se lahko med seboj družijo, ker se veliko poje, igra in ker se pravzaprav tam ustvarjajo čist drugačne razredne dinamike kot pa sicer. Kot pa sicer. Kaj pomeni beseda duhovnost tudi vašim dijakom? To bi verjetno moral najbolj njih vprašati. Duhovnost je pri nas zaznamovana na večjih nivojih. Predvsem skušamo spoznavati, da ko rečemo besedo duhovnost, da to ne pomeni samo nekoga, ki moli rožni venec ali kaj podobnega, da je duhovnost pravzaprav celoten spekter človekovega življenja, njegovih vrednot, njegovih dejanj. In tako skušamo dejansko tvoriti duhovnost v vzgoji za odgovorne, odrasle, zrele ljudi. K temu zagotovo pripomore tudi tako imenovana duhovna misel, ki jo imamo vsako jutro. Zaradi tega je prva šolska ura za 5 minut daljša. Duhovno misel pripravljajo tako dijaki kot profesori in je lahko karkoli, lahko je kakšen citat kakšnega pisatelja, kakšna pesem, lahko tudi kakšna molitev ali odlomek iz Svetega pisma in skupaj na to potem rečemo nekaj besed, kakšno aktualizacijo, da se tako na nek način zjutraj ob začetku pouka uglasimo, da se umirimo in da tako tudi na nek način z Bogom začnemo dan. Torej, če damo Boga v svojem življenju na prvo mesto, so vse stvari na pravem mestu, kot pravi pregovor. Kaj pa vedo mladi v molitvi, sveti, manjši? Pri nas imamo tudi molitveno skupino,
ki je kot neke vrste krožek, dobivamo se enkrat tedensko. Sicer imamo v zavodu kapelo Božje ljubezni, kamor lahko kadarkoli dijake tudi gredo, no takrat so to pač organizirane oblike molitve. Sicer pa se o molitvi velikokrat pogovarjamo tako v razredu, kot tudi kdaj, ko pride kdo k meni na pogovor ali na spoved. Se mi zdi, da so dijaki ravno nekje v tem obdobju, ko zapuščajo tisto staro navado molitve, še iz otroških let, ne, in počasi prehaja na tisto osebno raven. Na osebno raven, kjer Boga tudi si upajo drugače nagovoriti, kjer ga skušajo nagovoriti s svojimi besedami, čeprav jim je to velikokrat še težko in jih skušam pri tem spodbujati in usmerjati. So starejši pomembni, da jih pravzaprav vodijo, da so jim zgled pri tem? Zagotovo najbolj. Mislim, da če sem kaj začutil v teh letih med mladimi, je ravno to, da najbolj jih učiš sam s svojim zgledom, s svojimi vrednotami. Da pravzaprav tudi, če sami ne bi tega priznali, zelo posnemajo odrasle, ki so med njimi in veliko dajo na to. Kako pa vidite blaženega Antona Martina Slomška kot duhovnika, velikega vzornika nam vsem? Blaženi Slomšek je naš zavetnik našega zavoda, naše gimnazije. Brez njega tudi nas ne bi bilo. Na njega gledam kot na neke vrste pionirja v svojem času. Veliko novih stvari je upeljal, si jih je upal upeljati, si jih je upal iti. Veliko krat je plaval proti toku in zaradi tega je njegovo sporočilo sveže vse do danes in mislim, da nam je ravno v tem lahko tako velik zgled. Kako pa dijaki sprejemajo? Dijaki se kar poistovetijo veliko krat z njim, dobro, včasih tisti, ki jim cerkev sicer ni tako blizu, malo težje, ampak glede na to, da ga spoznavajo tako pri veri kulturi, kot tudi pri slovenščini, pa pri zgodovini in še kje, mislim, da dobijo kar dobro sliko o njem in da cenijo to, kar je storil za nas pred 150 leti in kar na nek način svoje preprošnje počne še danes. Nam zaupate svoje spomine na otroška, rojstna leta v vaši domači župniji? Prihajam iz župnije, kjer delujejo frančiškani, torej v Sveti Trojici. Sam se spomnim, da sem bil vsa osnovna šolska leta ministrant. Tam je nekako začel že zoreti moj duhovni poklic, čeprav tega takrat seveda še nisem spoznaval tako, sem pa to spoznal kasneje. Veliko mi je pomenila skupnost ministrantov, potem podpora domačih duhovnih pastirjev, kjer sem tudi črpal velike zglede za svoje življenje. Hkrati pa se še danes, ko se vrnem domačo župnijo, tam počutim res nekako posebno, pravzaprav domača, ne, se kar nekako vrneš nazaj tista otroška leta, ko je bilo še marsikaj veliko bolj preprosto in nezapleteno. Vredno so tisti spomeni na življenje na Svete Trojice in ki jih pripravljajo frančiškani, ki so tudi zelo blizu ljudem, to so vredno lepi spomini. Vsekakor, pri nas sta posebej znani tako spomladanska kot jesenska kvaternica. Takrat, ko sem bil še čist majhen, je bilo to precej bolj aktualno, zaradi tega, ker je potem po maši smo lahko šli na trg, kjer so bili razni prodajalci igrač. Ampak vseeno me je vedno znova pa nagovorila velika množica ljudi, ki je rada prihajala na to romanje. Sicer zadnja leta opažamo, da jih je precej manj, ampak vseeno so ta življenja res nekaj posebnega. Jaz bi še gledalce povabil na krščanski portal RKC, kjer smo tudi to župnijo Svete Trojice obiskali, tudi vaš še gimnazijo Antona Martina Slomška in ste lepo vabljeni. Kaj bi pa dejali Jezusu, če bi se ta trenutek srečali z njim v živo, čeprav se vsaki dan srečamo
v Evharistiji? Prav res, vsak dan se z njim srečujem, ko po mojih šibkih, slabotnih rokah prihaja na ta svet v Evharistiji. Pravzaprav ga vedno znova nagovarjam in se skušam z njim pogovarjati kot s prijateljem. Skupaj z njim se soočam s težavami, z izzivi, ki prihajajo na mojo pot in vsekakor ga vedno znova vabim v svoje življenje. Predvsem v teh dneh me pa najbolj nekako duhovno fascinira ravno ta njegova Božja ljubezen, ki se je za nas dala prebiti na križ in za nas tudi smrt premagala. Pravijo, da preko Marije pridemo k Jezus. Kaj vi menite o tem? Glede duhovnosti do Marije, sem nekako čutil njeno materinsko varstvo že tudi od otroštva, predvsem na spodbudo moje matere. Pred leti, ko sem bil na njenih duhovnih vajah, sem prav intenzivno si zastavil cilj delati še več na tem odnosu do Marije. Mislim, da nam je vsem na en zares skrivnostni in lep način mati. Večina od nas ima izkušnjo matere, ampak ta mati je prav nekaj posebnega. Namreč tudi, če nas kdaj lastna mati pusti na cedilu ali razočara, nas Marija ne more nikoli. Zato nas vsekakor more ona najbolj približati Jezusa. Kako človek, mlad, fant, dekle, spozna, da ga Bog kliče v duhovni poklic? Ko sem prišel v bogoslovje, sem mislil, da je to nekako ustaljen vzorec, da se nam to vsem zgodi na isti način. Pa sem potem spoznal, da v bogoslovju, koliko nas je bilo tam, toliko je bilo tudi različnih zgodb tega poklica. Moja je bila vezana, bi lahko rekel, ne toliko na neki enkratni dogodek, ampak na celotno zorenje skozi otroštvo, ki pa se je potem v nekem trenutku izkristalizirala v želji, po neki izpolnitvi, po hrepenenju, slednjič tudi v duhovnem poklicu. Sicer sem se najprej tega ustrašil, ampak potem, ko sem to zadevo nekako v molitvi le sprejel, pa sem začel prejemati tudi glede tega velike milosti. Sicer so pa poklic, oziroma je poklic za duhovni poklic, lahko zelo različen. Kot pravim, v bogoslovju sem slišal toliko različnih zgodb, da lahko pravzaprav vsak pove svoje. Pri tem se mi zdi najbolj bistveno, da se pustiš nagovoriti. To je najbolj pomembno. Pri krizmeni maši je gospod Škof Lipošek izjavil, da Bog danes ne kliče nič manj, vprašanje je samo, koliko se mu pustimo slišati. In morda je danes svet, ki je postal tako glasen, ravno več ne sliši toliko tega Božjega glasu. Se mi zdi, da se moramo temu veliko bolj prepustiti, predvsem pa zaupati, kar pa je mogoče danes sodobnemu človeku tudi vedno težje. To je res. Kar nekaj duhovnih poklicov sem podaj pod poti gostil v Škofijske gimnazije v Vipavi. Kako pa mladi, vaši dijaki, znajo slišati, da jih Bog kliče? Verjetno tudi potrebno jih tudi usmeriti k svojemu duhovniku, oziroma duhovnemu voditelju. Ja, tudi kdaj s katerim te stvari nekako skušamo razčiščevati, jih poslušati, jih raziskovati. Sicer pa se mi zdi, da se duhovni poklic veliko krat že vidi v samem posamezniku. Morda preden on to sam spozna. Namreč veliko krat nas že s svojimi vrednotami nekako nagovarja, čeprav to seveda vsekakor ni, bi rekel, neka tipična lastnost, da pa zdaj rečemo, ta pa zgleda kot duhovnik, ta pa zihar Boha. Daleč od tega, ampak včasih nas pa te stvari vseeno mogoče mikajo, da bi jih tako razumeli. Iz naše gimnazije je nekaj duhovnih poklicov že izšlo,
čeprav smo še pravzaprav mladi, nismo najmlajši od katoliških gimnazij, tako da mogoče po statistiki sicer ne izstopamo ravno, ampak se mi to niti ne zdi bistveno, kajti nismo bili niti ustanovljeni s tem namenom, da bi bili, rekel, valilnica za duhovne poklice, ampak skušamo pa ustvariti neko okolje, kjer pa bo mladim ta izkušnja vsekakor spodbojena ali lažje omogočena, kot pa sicer v kakšnem drugem okolju. In to se mi zdi bistveno, da znajo se naučiti spoznavati svoje poslanstvo, ne glede na to, kakšno bo v njihovem življenju. To je res, da v tem svetu je zelo težko mladim, kajti imajo polno materialnih ugodnosti, zabav, ki niso primerne, veliko krat tudi o teh stvarih ne vedo. Oddaja Pot poti teče tudi v hrvaškem govornem področju. Menite, da kristijani, katoliki dovoljno ljubimo za družine, oziroma za družine? To bi si vprašanje verjetno moral postaviti vsak posameznik. Družina je nekako osnovna celica naše družbe in tudi med mladimi spoznavam, ko se pogovarjamo o vrednotah, da je družina vedno znova na prvem ali pa vse na zelo visokem mestu. Torej jim družina res nekaj pomeni. Zdaj, različne so pa potem razlage, kaj točno jim pa pomeni družina in kako jo razumejo. Predvsem so pa različne njihove izkušnje. Veliko jih prihaja iz ločenih družin, iz enostarševskih družin, iz takšnih ali drugačnih okolij. Vsekakor pa mislim, da smo velike milosti deležni tisti, ki imamo sami izkušnjo dobre družine, ki nas je vzgajala, bi rekel, za pot svetosti. To svetost mogoče lahko nekdo laično razume, kot da odrasteš v zrelega, odgovornega človeka. Če pa ti je v zibelko družine položena še milost vere, pa je ta dar nepreceljiv. To ste lepo povedali. Bog daj, da bi tudi našim gledalcem pa vsem bila sveta družina za vzor. Kaj bi pa položenje srce našim gledalcem oddaje Pot poti? Predvsem to, da v cerkvenem letu, ki ga obhajamo, vedno znova odkrivate Kristusa. Se mi zdi, da je liturgija, krščanska liturgija, zastavljena tako, da nam Boga vedno znova lahko približa. Pa ne samo liturgija, ampak na vsakem koraku lahko prepoznavamo Boga. Jaz sam ga zelo intenzivno doživljam tudi v naravi. Predvsem pa tudi v medsebojnih odnosih, v praktično vsaki najmanjši stvari lahko prepoznavaš Božje obličje in tega vam želim. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor v življenju, vam pa tudi v učilnici z dijaki želim obilo Božjega blagoslova, vse dobro in naj vam dobri Bog v večnosti povrne za vse tisto, kar nudite tudi temu mlademu človeku poklon. Hvala. Poklon. Dragi prijatelji, poslovili se bomo pa z Mariborske naškofije, morda tudi poromate na Slomškov grob v Stolnico, pomolite. Poslovili se bomo pa z tistim morda že pozabljenim krščanskim pozdravom Hvaljen Jezus Marija, kajti z tema dvema imenoma pozdravljamo in Jezusa in Marija in Sveto Trojico, oziroma tudi Boga z Bogom. Srečno.